Predstavil vam bom vozilo Audi A4, leta izdelave 2021, 46.000 prevoženimi kilometri. Zadaj levo, roke, vzmeti predložilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, vzmeti predložilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani, ter na desni strani. Vse v odličnem stanju, prav tako ponjava pod motorjem, ne poškodovana. Spreda levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju, enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje. Vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez praski in brez poškodb. Platišče spreda levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 s 3 mm profila. Prag vozila na levi strani, odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 s 6 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, 6 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021, s 3 mm profila.